Pozdravljeni, z vami sem Minka Marija in danes bomo govorili o narcisih. Se pravi, narcisoidna osebnostna motnja. To je diagnoza za ljudi, ki imajo specifično obnašanje in je dejansko psihična motnja. Se pravi, to ni nekaj, kar je neka napaka ali pa kar se da kar tako pozdraviti, ampak je dejansko narcisoidna osebnostna motnja, dejansko diagnoza psihične bolezni. Zdaj pa, kako prepoznate, kdo ima to motnjo in kako ravnati v tem primeru, da imate opravka s človekom, ki ima narcisoidno osebnostno motnjo. V glavnem, prva zadeva, kako prepoznate, lahko je moški, lahko je ženska, da se razumemo. In prva stvar, kar je najbolj značilna za vse, je to, da imajo občutek, da so nekaj posebnega. Nekaj in sploh. Zato, ker imajo določen priimek, so nad ostalimi. Zato, ker so se rodili v določeni družini, so nad ostalimi. Zato, ker imajo določeno izobrazbo, so več kot ostali. Zaradi tega, ker, ker imajo 15 otrok, so več od ostalih. Zato, ker imajo tak avto, so več od ostalih. Ne vem. Predvsem to je prvi pokazatelj, da imate opravka s človekom, ki ima narcisoidno osebnostno motnjo. V glavnem, druga taka značilnost ljudi, ki imajo to osebnostno motnjo, je povezana s tem, da bodo vse naredili, da bodo na nek način blesteli. Se pravi, da na nek način osvetlijo, pokažejo, kdo so, ampak o svojih ranah ne govorijo. Ne, ker oni ran nimajo, ker probleme imate vi, ne oni. Ker, halo, svet bi bil v redu, če ne bi vi imeli težav. No, če ste poročeni s takim človekom, to pomeni, da verjetno ste krivi za vse, kar se dogaja v vaši družini, ker če bi bili vi drugačni, bi bile stvari še v redu. Ne pa tako, ka vas trka luna, pa PMS imate, pa meno imate, pa še kaj. Ja, seveda, problem je pri vas. Naslednja stvar, narcisoidna osebnostna motnja se kaže v tem, da ljudje želijo na vsak način narediti na druge močan vtis. Se pravi, so mojstri manipulacije, mojstri šarmeri. To v bistvu, ko se pokažejo luči, enostavno zažarijo. In ko zažarijo, se bojo naredili, da bojo drugi rekli, jo, kako je pa to fajn človek. Taj pa glih za posvojiti. Kaj bi jaz imela tega? Vam povem eno zgodbo. Ena družinska prijateljica, idealen zakon. In sta se ločila in ko mi je govorila, sem bila tako, a je to možno? V glavnem, vedno, ko smo bili, ne vem, na družinskih piknikih in tako, je bil pozoren do nje, jo je objel, še rokco tako gor, kako cute, mislim. Če so bili recimo razna praznovanja, ko je bil ples, sta šla plesat in jo pa poljubo tako na čelo in bilo tako, joj, kako cute, kako luštkan. Potem enkrat za novo leto je prinesel ducat vrtnic in dejansko potoči solzo, ko vidiš vse to, vsaka bi imela tega moža, zadetek na loteriji. No, v glavnem, potem, ko sta se ločila in začela šele govoriti o tem, kaj se je dogajalo za 4 stenami, in ja, tam je bila pa druga slika, manj idealna. V vsakem primeru, lejte, vedno, ko se tak človek, ki je v odnosu z narcisoidnim človekom, bo mogel nekaj moči zbrati, da se reši iz takega odnosa, druga zadeva pa, da odide čim manj poškodovan. Zdaj pa, s človekom, ki ima narcisoidno osebnostno motnjo, ne delite svojih sanj, ne delite svojih načrtov, ne delite svojih planov, niti ne delite svojih strahov in svojih pomanjkljivosti. Vse to, kar vi poveste temu človeku, bo slej ko prej, sploh vaše pomanjkljivosti, obrnil v orožje proti vam. Slej ko prej.
zato pač ne razlagate. Res pa je, če ste se ujeli s človekom, ki ima narcisoidno osebnostno motnjo, je težko si priznati, kje si. Ker verjetno ni to črno-belo, ampak so odtenki. In te odtenki, te psihične motnje so lahko od blage, pa verjetno do tiste, ko nastane psihopat, recimo psihopat. Eno takih, pa ne reče se sociopat, eno takih sociopatov je bil recimo, je bil Martin Trobec. Trobec je pisal. Jaz se spomnim o 80-ih letih, ko smo preko poročil spremljali sojenje Martinu Trobcu. Mislim, da je Martin. V glavnem, za tiste, ki ne veste, ki ne poznate te zgodbe, to je serijski morilec, ki je bil tukaj v Sloveniji. Ni toliko daleč, v Horjulu, mislim, da. Delal je v Ljubljani, bil je prijazen gospod, ki je bil ustrežljiv, ki je strankam na dom celo vozil svojim kombijem okna in tako naprej. In imel je sistem, da je spoznaval osamljene ženske, ki so si želele moške družbe. Ampak predvsem osamljene ženske, to je bilo nekak skupni imenovalec teh žensk. Mislim, da je zagrešil 6 ali pa 8 umorov in v glavnem spoznaval je ženske, ki jih je potem peljal k sebi domov in med spolnim odnosom jih je začel daviti in potem, ko jih je zadavil, jih je z motorko razrezal in potem jih je sežgal v peči. Ja, to se je pri nas dogajalo. In potem so ga obsodili in na koncu je naredil samomor. In če ne bi naredil samomor, bi bil zdaj star okrog 70 let in bi veselo hodil okrog. Svoboden. No, zdaj pa, kaj se je njemu dogajalo, da je postal tak človek, brezčuten? Bil je nezakonski otrok, vir posmeha. Se pravi, vemo, da tam v 50-ih letih nezakonski otrok je bil pač pankrt, pamž, nekdo, ki napaka. In marsikdo od vas lahko občuti, jaz sem napaka. Vidim pri mnogih damah, s katerimi delam na osebnih svetovanjih, da bi se morale roditi kot fantje in ker so se rodile kot deklice, imajo nekje v podzavesti zapis, jaz sem napaka. No, v glavnem, druga zadeva, mama ga je želela zaščititi in zanimiv podatek, da je spal še do takrat, da je bil obsojen v isti posteli s svojo mamo. Kako zanimiv, čuden. Na nek način je bil zlorabljen otrok, tako ali drugač, in potem je to agresijo usmeril v ves ženski svet. No, zdaj tega verjetno nimate vi okrog sebe, ker serijski morilci, ne vem, obstajajo, ampak na drug način lahko obstaja serijski morilec. Recimo, če imate s človekom opravka, ki je sociopat, se lahko rešite in vas bo preganjal po, ne po smrti, ampak po ločitvi, pobral vam bo vse otroke, naščuval proti vam in morate, ja, oborožiti se, morate vedeti, s kom imate opravka. A vam dam en tak nasvet. Če imate opravka z narcisi, vi se morate pripraviti. Dobesedno pripraviti na njihove šibkosti, zdaj o tem verjetno ne bi smela govoriti, ampak vseeno bom. Ena gospa imajo družinskega prijatelja, ki je, v glavnem, vedno se spotakne ob njeno težo. Vedno. Ona je napaka, zato ker je debela in seveda ona ima zase mnenje, da ni zadost lepa, ker ima 3 kilograme preveč, pa pol, ne? In vedno se vse začne in konča pri njeni teži in ona se umika. In sem ji rekla, poglej, on uživa v tem, ker zanimivo pa je, da te ljudje, ki imajo narcisoidno psihično motnjo, uživajo v tem, ko vas ranijo. Neko globoko zadoščenje imajo. Zmagal sem. Zmagala sem. Tudi ženske so, da ne v tem mislim, lahko imate prijateljco, lahko imate sodelavko, ki vam takole pije kri. No, v glavnem, pri ljudeh, ki imajo narcisoidno osebnostno motnjo, poiščite njihovo šibko točko. En par, tudi družinski, no, dejansko to je isti par, vedno, ko
smo bili v družbi, se je on začel ukvarjati z njenimi premehkimi prsmi. Vedno je bilo vse, da mora iti na operacijo, da ima premehne jožke, da to ni v redu, da ima premehne jožke. Vedno. In veste, kaj mu je pa ona rekla? Rekla, zdaj pa tako, če ne boš nehal, ti bom naslednjič izpostavila, kaj je že rekla? Da imaš premehnega, da ti meniš, da imaš premehnega. Nikdar več ni govoril o tem. Potem, se pravi, najdite njegovo šibko točko. In kje so šibke točke pri moških? Erekcija, velikost, pa je to po moje. Se pravi, to, da ni najboljši v posteli, bi znal biti en tak pokazatelj, ali tista šibka točka, in ko se vas posoja, predvsem mi povejte, da mogoče bi bilo pa boljše, da bi bil majhen boljši v posteli. Ne bo več, verjemite mi. Pač, a vam povem zdaj tako, kot mislim, pri teh ljudeh ne pomaga nič drugega, kot da primeš za nekaj in zasukaš. Ja, kakorkoli že, gre se za to, da z jokom ne pridete nikamor, ker te ljudje uživajo v tem, ko vas vidijo na tleh, na kolenih. To je njihovo zadoščenje. In pomaga samo to, da pač jih primete za nekaj. Naslednja stvar, kar se tiče narcisoidnih staršev, recimo. Narcisoidni starši, se pravi te ljudje, ki en ali pa oba dva starša, ki imata to osebnostno motnjo, ne prenesejo vaših uspehov, ne prenesejo vašega izgleda, vaše lepote, nič od tega. Poznam eno zgodbo ene gospe, ki jo je vedno mama strigla. Vedno. Vedno jo je strigla tlego, da je bila tako kot en kvazimoto. Pač vedno. Na nek način je želela, da njena hčerka ni videti dobro. Ljubosumna na njeno hčerko in seveda ta gospa še vedno tekmuje svojo hčerko in ji ne privošči nič od tega, kar je pač vedno same kritike. Naslednja stvar. Pogosto imajo ljudje, ki imajo narcisoidno motnjo, se tudi skrivajo, želijo nekaj prekriti, recimo kot je svoja spolna usmerjenost. Recimo, v tem primeru, če ste poročeni z moškim, ki ima narcisoidno osebnostno motnjo in slutite, da je prekriti gej, verjemite mi, vaše slutne so ta prave. Je prekriti gej, verjemite mi, je. In tega ne bo priznal nikjer, ne bo govoril o tem, sploh pa ne bo govoril o tem, ker je to sramota za družino. In on pač nekaj takega ne bo nikdar izpostavil. Zdaj pa kako veste, da je to možno? Ljudje, ki imajo nekaj za prekrit, so homofobični. Zdaj pa kaj pomeni homofobičnost? To pomeni, da ko vidi dva moška skupaj, recimo gejan, leti pedre, to bilo za postreliti. Na ta način. Ljudje, ki so na nek način homofobni, imajo v sebi to noter. To je v njih. In hočejo na nek način to prekriti. Zdaj, mogoče bom zdaj komu stopila na žulj, ampak jaz verjamem, da tudi ljudje, ki se pretirano ukvarjajo z pedofilijo, imajo del tega v sebi in tega nagnjenja v sebi. Pač pretirano. To bilo vse za postreliti. Vse te, ki otroke zlorabljajo in tako naprej, vse jih poznate. Jaz tega ne odobravam, ampak nisem pa, da bom kar postrelila vse te ljudi. Gre se za tiste, ki sovraštvom odreagirajo do vseh tistih, ki po njihovem mnenju ne spadajo to popolno škatlico nečesa. Kako še prepoznate narcisoidne ljudi, ki imajo osebnostno motnjo? Potem, da prirejajo resnico, lažejo, manipulirajo, predvsem to, na nek način želijo prirediti, obrniti okrog, da je videti vse super. No, potem sigurno vidite. No, kakorkoli. O tem pišem v ta novi knjigi, ki jo zdaj pišem, prednaročila so možna. Če imate opravka s takimi ljudmi, si lahko pomagate v knjigi, ko imajo čakre žur, sem o tem pisala.
Pisala sem o tem, kako se pozdravi tudi znotraj, ker recimo samo ranjen človek lahko privlači take ljudi. In če vi ne bi bili ranjeni, ne morete biti s takim človekom. Ker kdor ni ranjen, ko sreča tako osebo, reče, halo, izvoli, pejt svojo pot. Tisti, kdor je pa ranjen oseb, pa dejansko upa, da nekoč se bo ta človek spremenil. In ta človek, ki ima narcisoidno osebnostno motnjo, da svoji žrtvi glih toliko drobtinc, da ostaja. Glih toliko upanja, da ostaja, da še to poletje pa bo šel na terapijo. Vse bo naredil, da se bo spremenil in tako naprej. Ne bo se. Ne bo se. Samo leta se bojo obračala vmes, pa bo poskrbel, da boste vi brez denarja in predvsem brez moči, da se osvobodite. Zdaj pa, če ste že v takem odnosu in ne morete oditi, v tem primeru ne zapletajte se, jasno postavite meje, takrat, ko je treba, primite in zavijte, pač morate vedeti, kdo ste. In predvsem nikdar, ampak res nikdar te ljudje ne smejo videti vaših solz, ker to jim daje občutek, da so zmagali. Tako da, vem, da ni enostavno, imela sem zanimivo tudi svojo zgodbo, ampak je možno. Je pa možno. Zato, ker korajžno delite na sebi, na svoji osebni moči in lepoti notranjega vaše duše, boste videli, stvarstvo nam odpre vrata tudi tam, kjer je videti samo stena. Takrat, ko vsem naredimo korake. Ampak jih res. To lahko povem iz svojih izkušenj. Gremo še na kakšno sporočilo, karte prehod v novo dobo, da vidimo stvarstvo. Za vse tele dušice, ki se učijo delati korake za sebe, ki se želijo imeti lepe odnose, kaj je ta trenutek za njih res pomembno in kaj je prav, da slišijo. 3 karte. Žalobnost, dozorelost in zorenje. Glejte to. Žalobnost je povezan s tem, da greste v sebe in da se pozdravite. Ni druge. Dokler imate rane, privlačite, dokler krvavite, privlačite morske pse. To je dejstvo in vas bojo požrali. Druga je pa dozorevanje in zorenje. Se pravi 2 karti, ki pomenita popolnoma isto. Ko boste vi vse vnotar imeli cvetlično polje, ko boste pozdravili rane, ste zreli za naslednji korak, za bolj srečno življenje, za lepše življenje in predvsem za to, da se vam odprejo vrata. Kje imam karte prehodu v novo dobo? A gremo še to, če smo že na prehodu v novo dobo, da vidimo. Prehod v novo dobo, stvarstvo, kaj sporočaš telim dušicam, ki so tukaj, kar rabijo slišati, kaj. Ljubeče sprejemam sebe in druge. Naj s to karto zaključim. Ljubeče sprejemam sebe in druge. In to pomeni, da ljubeče sprejemanje sebe pomeni, da sebi oprostite, da sebe nehate kritizirati in nehate biti sam svoj rabelj. Druga zadeva pa je, ja, te ljudje so ranjeni, to je dejstvo, ampak ni vaša naloga, da jih pozdravite. Vaša naloga je, da se postavite v svojo moč. Osvobajam se vseh sodb. Z ljubeznijo pomagam ljudem, ki so pomoči potrebni. Naj med nami teče brezpogojna ljubezen. Z ljubeznijo skrbim tudi za sebe. Taka kot sem vredna ljubezni. Naj ne bo to zaključno sporočilo za danes. Taka kot si vredna ljubezni. In zato ne pristajaj na manj, kot ti pripada. Zato, ker ti si boginja tukaj na zemlji. In boginja v sebi nosi milino. Boginja v sebi ne more stopati na druge ženske. Boginja v tebi je lahko kvečem sočutna in mila in reče tistim, ki stopijo na tebe, dovolj. Boginja v tebi ne more raniti. Ne tebe, ne drugih.
zmore pa postaviti jasne meje in povedati, kdaj je dovolj. Tako da uživajte, vse dobro in pri vsem tem, kar delate, naj vam pomaga Božji blagoslov. Uživajte.